Torej, pogovarjamo se o dinamičnem programiranju, no pa se najprej še enkrat recimo pa spomnimo, kdaj, za kakšne, mislim, kakšni so problemi, ne, ki se jih lotimo z pomočjo dinamičnega programiranja. Ne. Prvo, ne, tisto najbolj recimo pač osnovna značilnost je, da če imamo ta nek problem P, da ta problem P razpade na manjše podprobleme, ne? P1, P2, P3, P4, P5, P6, recimo, manjše podprobleme in ti podproblemi morajo biti iste vrste kot prvotni problem, ne? To se pravi samo na manjšem obsegu podatkov. No, naslednja stvar je, z pomočjo dinamičnega programiranja rešujemo optimizacijske probleme. To se pravi, tam, kjer lahko definiramo neko kriterijsko funkcijo, s pomočjo katere ugotovimo, da je neka potencialna rešitev boljša od neke druge. To se pravi, rabimo neko kriterijsko funkcijo. No, potem značilnost za dinamično programiranje je tudi v tem, da se ti podproblemi, ne, da se med sabo prepletajo, ne, to se pravi, da recimo, ne vem, določen podatek lahko spada v več podproblemov, ne. No, verjetno tista osnovna recimo pa zahteva, ki jo potrebujemo, če želimo uspešno uporabljati dinamično programiranje, pa je ta, ne, da če imamo neko optimalno rešitev, ne, to se pravi, če imamo optimalno rešitev problema in potem vzamemo del te optimalne rešitve, mora biti ta, to se pravi, tudi ta recimo pač del optimalna rešitev za pripadajoč podproblem, ne. To se pravi, to je tako imenovano pravilo optimalnosti, ne, to se pravi, del optimalne rešitve je sam optimalna rešitev za neki recimo pač podproblem. No, in dejansko praktično vse tisto, kar smo doslej, kjer ste bodisi pri vaših nastopih ali pa ko smo mi delali z recimo pač kovanci, ne, se recimo izkaže, da imajo ti problemi te lastnosti, ne. To se pravi, če se spomnimo še enkrat na tiste recimo pač kovance kot take, ne, to se pravi, imamo zaporedje določenih kovancev in zdaj želimo pobrati kar se da veliko, ne, s tem, da ne smemo vzeti dveh zaporednih kovancev, ne. No, in dejansko recimo pač recimo tukaj vidimo, podproblem pravzaprav lahko razbijemo na podprobleme, ne, to se pravi, lahko recimo pač rečemo, to se pravi, mi smo potem s POD smo zadevo, smo recimo rekli, da je to naš podproblem, ne, kjer na optimalen način rešimo problem prvih i kovancev, ne. Tako, to se pravi, in seveda, a ne, to se pravi, ti podproblemi so iste vrste kot prvotni problem, ne, samo manj kovancev recimo pač imamo, ne. Potem seveda ti podproblemi se med sabo prepletata, ne, se med sabo prepletajo, ne, če pogledamo P3 in pa recimo pač P4, ne, pač P4 vsebuje vse kovance, ki jih ima P3, pa še enega zraven, ne. No, in tudi če recimo zdaj pogledamo optimalno rešitev, ne, to se pravi, če je recimo tole, če je recimo pač optimalna recimo pač rešitev, ne,
Če zdaj vzamemo del te rešitve, recimo pač tole, ne, mora biti, ne, tole optimalna rešitev za prve štiri, recimo pač kovance. Ne. Se je jasno, ne, to se pravi, če tole ne bi bila optimalna rešitev za prve štiri kovance, bi lahko, to se pravi, in bi obstala neka druga, boljša rešitev, ne, bi lahko tisto boljšo rešitev vzeli semle, ne, in skupaj z preostankom tiste prejšnje optimalne rešitve bi dejansko dobil več, ne, ker je po protislovju za tem, kar smo rekli, da je tole optimalna rešitev. Ne. Ok. No, klasič, mislim, eden od najbolj klasičnih problemov, ki se ki ga srečamo takrat, ko razlagamo dinamično programiranje, je tako imenovan problem 0.1 nahrbtnika. Vsi bomo potem v nadaljevanju pogledali različne, recimo pa zgodbice, kako lahko, mislim, ki dejansko vse pravzaprav predstavljajo samo drugače pobarvan problem 0.1 nahrbtnika, recimo ena od takih recimo zgodb je tisto študent na študentskem servisu, kjer si mora izbirati recimo pač opravila, no, ampak na kratko gre pa dejansko pri 0.1 nahrbtniku za sledeč problem. Imamo n predmetov in za vsak predmet poznamo njegovo velikost in poznamo njegovo ceno, ne, ali pa vrednost tega recimo pač predmeta, ne. No, in poleg tega imamo pa še poleg tega imamo pa še podatek v, ki nam pove velikost nahrbtnika, ne. In kaj bi zdaj mi radi recimo pač naredili, ne. To se pravi, imamo cel kup predmetov, ne, različnih velikosti, oziroma mogoče si boste lažje predstavljali, da so te velikosti teže, to se pravi, tukaj je prvi predmet, potem je tukaj drugi predmet, potem je tretji predmet, potem četrti predmet, peti predmet, šesti predmet, sedmi predmet, ne. In kaj bi zdaj mi radi naredili, ne, to se pravi, zdaj imamo pa tukaj, imamo na voljo veliki V prostora, ne, in zdaj bi radi, ne, naredili izbor takih recimo pač predmetov, ne, ki morajo vsi seveda iti v ta nahrbtnik, ne, in med vsemi temi recimo pač izbori, ne, bi radi izbrali tistega, da je potem skupna vrednost tistih predmetov, ki so tukaj v tem nahrbtniku, nahrbtniku, kar se da recimo pač velika. Oziroma, če to zapišemo kot čisto klasičen optimizacijski problem, ne, to se pravi, kaj pravzaprav počnemo, ne. Ja, za vsak predmet, ne, za vsak predmet se moramo odločiti, ali ga bomo dali ali ga ne bomo dali v ta naš nahrbtnik v, ne, ali bo spadal v tisto optimalno rešitev ali recimo pač ne, ne. To se pravi, sestaviti moramo vektor x-ov, od ena pa do n, ne, in pri tem mora veljati, da je xi je bodisi nič bodisi ena, ne. To se pravi, nič pomeni, da predmeta ne vzamemo, in ena, da predmet vzamemo, ne. To se pravi, ne, potencialne naše recimo pač rešitve so vsi različni x-i. Koliko jih pa je? To se pravi, potencialno koliko kombinacij bi pa lahko dali v tale naš nahrbtnik, če imamo n predmetov. Koliko je možnosti, ne? Koliko je različnih teh x-ov? Ja, Denis pravi, da je 2 na n. Zakaj pa 2 na n? Se pravi,
Dva. Vseh možnosti je 2 na n. Zakaj? Ja, vsak od teh predmetov je lahko zavzame vrednost nič, bodi si zavzame recimo pač vrednost 1. Ne? In to načeloma za tisto sestavljati možnost, ne? So to povsem neodvisni dogodki. Ne? To se pravi, in za vsega imamo 2 možnosti, to se pravi, vsega skupaj 2 n možnosti. Ne? No, in zdaj, ne? Seveda, to se pravi, tole so potencialne rešitve. Ne? Ampak med njimi mi iščemo, to se pravi, nas zanimajo samo tisti x, tisti recimo pač x, ne? Izmed teh 2 n, za katere recimo pač velja, da je manjše ali enako velikemu v. Ne? Kaj to dejansko pomeni? Kaj tale? Omejitev tukaj pomeni. Hm? Če govorimo o nahrbtniku. Ne? Kaj to dejansko recimo pač pomeni? Vsota teh, ki jih vzamemo, mora biti manjša kot prostornina. Ja, to se pravi, oziroma če si mislimo, da je to recimo pač teža, ne? Recimo, če imamo nahrbtnik, v katerega nosilnost je recimo, ne vem, 20 kg, ne? Potem nas zanimajo samo tiste kombinacije predmetov, ne? Katerih skupna teža ne preseže tistih 20 kg. Ne? To se pravi, imamo recimo pač tole. Ne? No, in zdaj med vsemi tistimi, ne? To se pravi, med vsemi tistimi recimo pač x-i, ne? Ki to, in tole temu prostoru oziroma temi recimo pač x-om ste rekli pri optimizaciji, kakšne rešitve ste rekli tem x-om, ki spadajo semle. Kaj ste govorili po optimizaciji? Ja, to se pravi množica dopustnih rešitev. Ja, fino, hvala Denis. To se pravi, tole in zdaj, kaj bi mi radi naredili? Ne? Med vsemi temi dopustnimi rešitvami bi radi poiskali tisto, za katero velja, da maksimizira kriterijsko funkcijo. Kaj pa je kriterijska funkcija? Ja, pač tole. Ne? To se pravi, je od ena do recimo pač na. Ne? To se pravi, tiste predmete, ne? Mislim, ker pač maksimum po vseh x-ih iz množice dopustnih rešitev. Ne? Tole je pa zdaj ta naša optimizacijska recimo pač funkcija. Ne? No, in to se pravi, zdaj bi radi med tistimi, ki rešijo tole, bi radi recimo pač poiskali maksimum. Ne? Seveda se lahko zadeve lotimo z grobo silo, ne? To se pravi, kaj naredimo? Ja, generiramo vse potencialne rešitve, za vsako potencialno rešitev preverimo, ali spada med ali spada v množico dopustnih rešitev, in če spada v množico dopustnih rešitev, zračunamo njeno vrednost. Ne? In med vsemi temi naračunami vrednostmi vzamemo tisto recimo pač maksimalno. Ne? Edino ena težava je tukaj, in sicer kašna, je ta, da je časovna zahtevnost tega recimo pač postopka za preizkušenje, to se pravi, za preizkušenje vseh možnosti je O 2 na n. Ne? Smo rekli, ne? Ta prosto rešitev je 2 na n, to se pravi, če za recimo vsaga, dobro, mislim, stvar je zdaj v tem, ne, za vsako rešitev morate potem dejansko upraviti še n operacije, ampak to pri temu ne vpliva, ne, ker n krat 2 na n je še zmeraj od 2 na n, ne. No, torej, tole ne bo lih. Recimo pač najboljš.
Ja? No, in, ampak tisti kovanci, ne, s pomočjo katerih smo recimo pač delali, nam pa načeloma, ne, lahko dajo kakšno recimo pač idejo za recimo pač reševanje. Ne. No, zaradi tega, ker da bom enkrat razveselil Tamaro, bom šel zelo, zelo hitro, ne, ne bomo poskušali sami skonstruirati, ampak bomo kar recimo pač rekli. Ne. To se pravi, smiselno bi bilo, da bi tiste, mislim, da bi kot podprobleme rekli tole. Aha, to se pravi, imam te predmete, ne, to se pravi V1, C1, V2, C2, V3, C3 in tako naprej do VN, CN. Ne. No in zdaj bom recimo pač rekel, aha, bom z GI od dvojni V bom označil funkcijo, ki pove optimalno vrednost za nahrbtnik velikosti dvojni V, če imamo predmete od 1 pa do I. Ne? To se pravi G, I od dvojni recimo pač V. In kaj bo? To se pravi, kaj nas pa nas pravzaprav zanima? Ne? Kaj pa iščemo? Kaj bo pa rešitev? Kaj nas zanima? Za beremo. Konkretni problem. Prosim? Verjetno, kjer izberemo. Ne, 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 mislim, to, katere izberemo, se bomo s tem recimo počukali. Nas zdajle, mislim, to se pravi, če se spomnimo, ne, to se pravi, nas zanima tale recimo pač maksimum. Ne. Zanima nas optimalna vrednost nahrbtnika. S tem, katere vzamemo, se bomo pa potem še recimo pač ukvarjali, kako bi tudi tega prišli. Ampak zdaj nas samo recimo pač zanima, ne, koliko je, to se pravi, še enkrat, imamo teh n predmetov, pa imamo nahrbtnik velikosti veliki V. In zdaj pa recimo, ne, da znamo sestav tele funkcije GI dvojni V. Ja? Koliko je teh funkcij? N. No, ne, to se pravi G1 od G2, G3, G in tako naprej. Ne? To se pravi, na voljo imamo N funkcij. No, kaj pa nas zanima? Kaj bo pa rešitev našega problema? GN od veliki V. GN od? Veliki V. To, a ne, to se pravi, zanima nas, koliko je optimalna rešitev za tisto velikost nahrbtnika, ki ga imamo in seveda pri tem upoštevamo vseh na predmetov. Ok, dobro, to se pravi, zdaj vemo, kaj moramo recimo pač narediti. Ne? No, zdaj pa poskusimo ugotoviti, kako bi tole recimo pač naredili. Ne? Ok, to se pravi, ne, zdajle. Ne? Zakaj pa to gledamo na dvojni V, pa ne na V? Zaradi tega, ker bomo, mislim, ker se na enojni V ne da pogledati. Bom pokazal, zakaj. No, to se pravi, rečemo, zdaj gledamo iti predmet. Ja? Ne? Kaj se lahko zgodi s tem itim predmetom? Vzamemo ali pa ga ne vzamemo. Ja, to se pravi, iti predmet lahko je v optimalni rešitvi ali pa recimo pač ni. No, zdaj, ne, to se pravi, recimo, da imamo varianto, da itega ne vzamemo. Ne, če itega predmeta ne vzamemo v tole optimalno rešitev za GI predmetov.
koliko bo potem vrednost te optimalne rešitve? VOD. Zakaj pa VOD? Še enkrat. Da malo v. Še enkrat. Ne? Tole je vrednost optimalne rešitve za prvih i predmetov. Zdaj pa nas zanima, koliko je in recin smo predpostavili, da v tej optimalni rešitvi i tega predmeta ne vzamete. Koliko je potem GI v dvojni v? GI minus ena. Ja, stvar je recimo pač v tem, to se pravi, predmeta ne vzamemo, s tem nismo porabili čist nič prostora, to se pravi, imamo še zmeraj na voljo enako velik recimo pač nahrbtnik, ampak ker nismo nič dali, pa nismo nič prevzeli. Kaj pa, če i tega vzamemo? Koliko bo pa zdaj nič nahrbtnik vreden, zagotovo? Če iti predmet, damo v ta nahrbtnik velikosti dvojni v. Koliko bo? Zagotovo potem ta nahrbtnik vsaj vreden. Vi. Ja, vi, ja. To se pravi, zaradi tega, ker smo iti predmet vzeli ven, vzeli noter. Ne? Ampak, kaj bomo pa, to se pravi zdaj, bomo pa zraven vzeli še kaj? To se pravi, mi imamo na voljo predmete v ena, v dva, do v i. Ne? In zdaj smo tale iti predmet smo noter dal. Tukaj je. Ne? In kaj bomo pa naredili za preostalimi predmeti? GI minus ena. Ja, to se pravi, stvar je zdaj v tema, ne, vsekakor moramo vzeti optimalno, to se pravi, za temi imena predmeti, moramo vzeti optimalno rešitev. Ja? Ker če ne bi, če za temi imena predmeti ne bi vzeli optimalne rešitve, ne, bi potem vzeli tisto rešitev, ki je boljša, pa bi skombinirali z VI, pa bi dobil več. Ampak, kam pa moramo zložiti teh imena predmetov optimalno? V kakšen nahrbtnik? V minus, ta velik v minus, ta malo v i. Ja, res je. No, ne ta velik v, ampak dvojni v, ne, tukaj. Ne? To se pravi, zaradi tega, ker si tega vzamemo, potem bomo to recimo pač vzeli. Ne? No, in stvar je zdaj v tem, ne, katero od teh dveh možnosti bomo vzeli? Je boljšo, ne? Zato, sem zakaj pa tam, kad ti tega vzamemo, zakaj gledamo za velikost, pa ne za ceno? Nas na koncu ne zanima, kakšna bo cena. Pardon, moja napaka, ja, hvala, da si opazila, to se pravi, tukaj je CI, ja, seveda. To se pravi, GI od dvojni V je torej maksimum, med dvema vrednostima, in sicer g i minus ena od dvojni v in pa s i plus g i minus ena od dvojni v minus v. Sem pa či. Ne? Ja. A je tole, kar smo napisali, čist, recimo pač res? A je čist korektno, kar smo napisali. Tukaj imamo še eno težavico. Ne? In sicer težava je recimo pač v tem, ne? Kaj se lahko tukaj zgodi. Da je to pač negativno. Da je to negativno, ne? To se pravi, potem bi recimo pač rekel, da gledamo optimalno vrednost nahrbtnika z negativnim volumnom. Ne? Ampak to, mislim, to se pravi, to načeloma velja samo recimo pač pri recimo pač pogoju, ne? Da predmet lahko damo noter. No, ampak, če mečkaj pomislimo, ne? Tukaj tako rabimo ustavitveni pogoje. Je prav? Ne? No, in mi načeloma lahko recimo pač rečemo,
ne, da je g nič, ne, to zapravo, če nimamo nobenih recimo pač predmetov od dvojnega v-ja, bomo rekli takole, da je to minus neskončno, če je dvojni v manjši od nič in pa nič za dvojni v več ali enako nič. Ne. To se pravi, tole lahko si mislimo takole, ne. To se pravi, če imamo imaginarno velik nahrbtnik, ne, je njegova vrednost minus neskončno. Ne. To dejansko, mislim, tale vrednost minus neskončno imamo samo zaradi tega, da kakor hitro pridemo tukaj, ne, pri telih recimo pač formulah, potem, da bi morali predmet, da bi predmete dejali v neobstoječi recimo pač nahrbtnik, da potem v tem primeru se zagotovo izberemo tole recimo pač vrednost. Vse bi lahko z if stavke, ampak je kole recimo pač lepše. Ne. Kakor hitro pa imate predmet, ne, pa nabimo recimo pač tole. Ne. No in, kot smo pa že prej recimo pač rekli, zdaj, ko imamo napisane te recimo pač funkcije, ne, pa enostavno potem samo zračunamo gn od dvojni v. Ne. No, to se pravi, ne, tole zadevo enostavno lahko zapišemo kot rekurzivno funkcijo, ne, in pa potem rečemo, definiraj rešitev, če imamo tele moje v je, pa tele moje c je, pa tele veliki v, ne, bomo enostavno rekli return, kaj, ja, tole g, funkcijo g, za parametrom, n, to se pravi len od v, ne, to je pač ta n in pa tale v. Ne, tako. Ne. In to se pravi rekurzivna funkcija, recimo pač g, v odvisnosti od parametra i pa dvojni v. Ne. To je zdaj recimo pač definiramo. Ne. No, ampak seveda, ne, če bomo zadevo napisali kar recimo pač takole, bomo imeli težave, in sicer s čim? Ja, ker spet, ker je recimo pač rekurzija neumna in bi in zlahka recimo pač tukaj recimo pač pokažemo, da bi računali, ne, da bi računali določene podprobleme večkrat. Ne. Zaradi tega je seveda to rekurzijo tukaj, ne, pri računanju GI dvojni V je treba spametovati recimo z memoizacijo. Ne. No, ampak mi bomo pa recimo pač videli, da tako kot pri večini problemov, ki jih rešujemo za pomočjo dinamičnega programiranja, ne, se pa zadeva, da prevesti čisto lepo na iterativno. Ne. No, ampak še enkrat, ne, tisto osnovno, kar je pa recimo pač treba recimo pač vedeti in iz česar vse je recimo pač izhaja, je pa tale rekurzivna enačba, oziroma kot ji tudi rečemo Belmano, kot ji tudi rečemo Belmano enačbo. Tako. No, zdaj pa, to se pravi, zdaj pa zaradi tega, da bomo lažje pokazali, kako to zadevo počnemo, si pa oglejmo en konkreten, recimo pač primer. Ne. Recimo, ne, rečemo, dajmo imeti tri predmete, dva, prvi naj ima volumen 2, pa vrednost 3, potem naj drugi predmet naj bo velik 3, pa naj bo ima vrednost 5 in tretji predmet naj bo pa velik 5, pa naj bo vreden recimo pa 7. Ne. To se pravi, zdaj nas, recimo, mislim, mi bi zdaj radi narisali g, tole našo funkcijo g3 od dvojni v. Narisali bi jo radi, ne? Ok, to se pravi, bomo vzeli kvadrat. Takole. Tako. Takole, oziroma, lahko zadeva še dol, potegnem. Ok, tako, ne? To se pravi, radi bi zdaj narisali tole našo recimo pač funkcijo. Ne? No, kjera je prva značilna recimo pač točka?
Še enkrat, če se spomnimo, tukaj smo zadevo zdefinirali, to se pravi tole, pa tukaj imamo, ne? To je tisto, kar recimo pač rabimo. Ne? Ni dobro vedeti, koliko velik imaš na hrbtnik. Prosim? Če ni dobro vedeti, koliko velik imaš na hrbtnik, pač koliko imaš pleca. Ne razumem, zakaj ni dobro vedeti. Pač kako lahko delaš to, brez da veš, koliko imaš prostora? Stvar je recimo v tem. Zadevo bomo pač rešili bolj splošno. Mi bomo rekli, ok, ne, nas zdaj v tem trenutku ne zanima samo kakšna je optimalna rešitev za nahrbtnik recimo velikosti 4, ampak me recimo zanima, ali pa za nahrbtnik recimo ne vem, velikosti 7, ampak me zanima za katerkoli nahrbtnik. Aj prav? Delali bomo tako, kot se zelo pogosto dela v recimo matematiki. Ne? In sicer poskušali bomo rešiti mo bolj splošen primer. Ne? To se pravi, zdaj, mi, še enkrat, ne, ne bomo se rekli, aha, mene zanima samo G3 od, recimo, da imamo nahrbtnik velik, koliko ćemo vzeti? 8. Ne? To se pravi, recimo, da nas, ali pa, ja, dobro, 8. Ne? Nas ne bo zanimalo samo, kakšna je optimalna rešitev za nahrbtnik velikosti 8, ampak bomo rekli, nas zanima kar optimalna vrednost za poljubno velik nahrbtnik. Ja? Ok. Ok, kave še niste zaslužili. Zaradi tega, ker smo šli pol ure. Zdaj. Ok, no, bomo tole dokončali. No, dajmo pogledati, kako bi bila videti tale G3 od dvojni V. Ne? No, to se pravi, če še enkrat, ne, kaj je tukaj na abscisi, ne, je velikost nahrbtnika, ne? To se pravi dvojni V. Ne? In kaj je tukaj gor? Ne? Je pa optimalna vrednost. Ne? No in zdaj recimo, da imamo nahrbtnik, ki je velik 1. Koliko je vreden? Koliko je njegova optimalna vrednost? To se pravi, če imamo nahrbtnik velikosti 1, pa tele 3 predmete, kaj lahko s tem nahrbtnikom naredimo? Nič. Nič, ne? To se pravi, ne moramo nobenega recimo pač predmeta dati recimo pač noter. Kaj pa za 1,5? Vse do 2 nič. Vse do 2 nič, ne? No, ampak stvar je zdaj v tem, ne? To se pravi, dejansko je pa tako, ne? Da če, kaj pa če je nahrbtnik velik minus 1? Minus neskončno. Minus neskončno, ne? To se pravi dejansko, ne? To se pravi, če zdaj gremo recimo pač risati, pri nič dobimo vrednost nič in skozi potem to se pravi tukaj, ne, do dvojke, ne, imamo vrednost nič. Kaj se pa pri 2 zgodi? 3. Ja, pri 2 pa dejansko tale naš nahrbtnik dobi vrednost 3. Ne. Kaj pa zdaj? Kdaj se zdaj še kaj zgodi? Pri 3. Prosim? Pri 3. Pri 3, a ne? Namreč, stvar je zdaj recimo pač v tem, ne? Zdaj, če imamo pa, to se pravi, če imamo nahrbtnik velik, 2 ali pa 2,1 ali pa 2,2 in tako naprej, je očitno, ne, bomo vzeli sam tale ta prvi predmet, ne? Ker drugih tako ne moremo. Pri 3 pa kaj lahko naredimo, ne? Vzamemo ta drugega. Vzamemo recimo pač ta drugega. Ne? To se pravi, ne? Do trojke bomo imeli vrednost, bo ta recimo pač funkcija tu. Pri 3 bo pa nenadoma zadeva skočila na 5. Kaj pa zdaj? Kdaj se bo pa zdaj naslednja stvar recimo pač zgodila? Pri 5, ne? Ja, ampak kaj se pa pri 5 zgodi? Z
same. Pa recimo, da imamo nahrbtnik, ki je velik 5. Ok, to se pravi, do petke bomo imeli skos vrednost, ja, slučajno tudi spet 5. Ne? Kaj se pa pri 5 zgodi? Vzamemo prvega pa drugega. Dve možnosti imamo. Ne? Načeloma bi lahko noter dal te dva, ali pa bi vzeli recimo pač tega. Ne? In katerega bomo vzeli? Ne? Je seveda, tako kot je Tamara povedala, prvega pa druga. To se pravi, bomo pri 5 skočili na vrednost 8. 8. Ne? To se pravi od tukaj. Ne? No, kaj pa zdaj? Kdaj se pa zdaj naslednja stvar recimo pa zgodi? 7. Pri 7. Ne? To se pravi, ko imamo pa zdaj tole recimo pač vrednost recimo 7, 6, 7. In zdaj do sedmice je zadeva taka, kot recimo pač je. Ne? Pri sedem imamo pa kakšno možnost? Da vzamemo 5 pa 2. Ja? In potem dobimo s tem 10. Ne? Ja? A bo tako? 5 pa 2 je 3 plus 7 pa je 10. Ne? Ok? No, kdaj se pa zdaj spet kaj zgodi? Pri 8, ne? Etko. Pri 8 imamo pa, možnost kombinacije teh dveh, ne? In skočimo na bež. To se pravi pri 8, ne? Kje si? To se pravi, bomo tukaj do 8, ki bomo semle in bomo skočili na 12. Ne? No, kdaj se pa zdaj spet kaj zgodi? 10. Pri 10. Ne? Ok. To se pravi, tukaj pri recimo pač 10. No in pri 10 imamo pa, to se pravi, zdaj od, to se pravi, od 8 do 10 imamo skozi tole vrednost 12. Ne? Pri 10 pa skočimo na 15. Ne? In zdaj, ne glede na to, koliko velik nahrbtnik recimo pač imamo, bomo skozi ustrajali pri teli vrednosti. Ne? Tako. Ne? To se pravi, s tem sem zdaj jaz narisal G3 od dvojni V. Ne? No in zdaj, če me recimo pa zanima G3 od 8, ne, bom šel pač pri 8, ki pa bom pogledal, pa bom ugotovil, to se pravi, to, G pri 8 ne, je... Opa. Je... Sem zadev na recimo pač 12. Tako je. Ja? No, zdaj pa, če, to se pravi, zdaj pa stvar je zdaj v temo, ne, to se pravi, mislim, zdaj bi pa mi radi na en pameten, recimo pač način, terem naše funkcije G3 od dvojni V spravili v računalniku. Ne? No, in če to želimo narediti, pa pogledamo tole recimo pač funkcijo, ne, G3 od dvojni V. Kaj pa opazimo? Hm? Kaj opazimo, kar se tiče te funkcije G3 dvojni V? Kakšna pa je? Omejena navzgor. Ja. Ok, oziroma, mislim, stvar je zdaj v tem, če jo bom schematsko, jo bom, mislim, bom zdaj jo še enkrat recimo pač narisal. Takale je, ne? A ste že srečali, kdaj take funkcije? Oziroma, kako ste jim rekli? No, ti nisem napisal, da je nezvezdna. Prosim? Vsekakor je nezvezdna, ja, ampak mislim, dobro, je nezvezdna, to je recimo pač res, ne?
ampak stvar je zdaj v temu, ne, tele so še mečkem drugo drugačstvo, mislim, gledajte, stvar je, mislim, aha, bom pa takole recimo pač rekel, ne, kakšna, kako bi pa tele recimo pač funkciji rekel? A? Tele funkciji. Konstantna. Prosim? Konstantna. Konstantna je, ja. Ne? No, in da pa če pa tole recimo pač gledamo, pa pravzaprav je konstantna, ni? Sam konstantna je na določenih odsekih. Ne? Enostavno, tale naša recimo pač funkcija G3 dvojni V je pravzaprav konstantna na vsakem recimo pač odseku. Ne? In tem rečemo odsekoma konstantne funkcije. Ne? Ok. No, ampak nimi niti ni tako odsekoma nezvezdne. Ja, Deni, sam stvar je recimo pač v tema. Ne? Odsekoma nezvezdna je tudi tale, ne? Recimo. Ne? Ok. No, in mislim, tukaj smo pa podali, da je po odsekih recimo pač konstantna. No, in zdaj pa, stvar je pa zdaj v tem, ne? Recimo, da bi mi neko tako, recimo pač funkcijo gi od dvojni v, radi spravili v računalnik. Ne? Radi bi si zapisali, bi jo na nek način na računalniku predstavili. Kakšen bi bilo pa smiseln zapis te funkcije? S čem je pa odsekoma konstantna funkcija čisto točno določena? Hm? Začetkom pa koncem intervala. Aha, to se pravi, stvar je v tem, če bi mi poznali tole točko, pa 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 tole točko, ne, je s tem naša funkcija povsem opisana. Ne. To se pravi, tale naš G3 od dvojni V bi lahko opisali takole, ne, da, lahko rečemo, da je to množica točk, ne, prva točka je 0, 0, naslednja točka je 2, 3, potem naslednja točka je 3, 5, potem, kaj smo, potem se je zgodilo nekaj pri 5, ne, potem smo 5, 8, potem smo imeli 6, 10 in tako naprej, ja? To se pravi, napišemo koordinate vseh točk, ki so recimo pač tukaj. Ne? No, in takrat, kadar G3 od dvojni V pišemo na recimo pač ta recimo pač način, ne? Se je uveljavil ta zapis, da rečemo S, da temu recimo rečemo kar S3. Ne? To se pravi, S3, kadar je pisana kot množica teh, recimo pa skokov, ne, jo označimo z, pri reševanju 0,1 nahrbtnika S-om. Ne. No, in zdaj, ne, To se pravi, če gremo, samo malo, gremo tukaj recimo pač nazaj, pa se vzajemo tole. Recimo pač semle. Pa Ctrl-C. Tako, pa dajmo semle pa Ctrl-D. Ok. Tukaj. Ok. Tako, ne? Torej, stvar je zdaj recimo pač v temo, ne, ga sem odrezal, tukaj ga bom nazaj napisal, to se pravi GI, ne, to se pravi, ne, zdaj, ne, GI od dvojni V je pravzaprav isto kot SI, ne, to se pravi, SI je, kaj nam pravzaprav SI predstavlja? SI nam recimo pač predstavlja, ne, kako recimo pač
To se pravi, dobimo, ga recimo pač nam predstavlja optimalno rešitev za prvih i predmetov. No, zdaj pa, to se pravi, začel bomo seveda z S od nič. S od nič vemo, kakšna je. Kakšna pa je? Nič nič je samo noter. To se pravi, dokler nimamo nahrbtnika, je vrednost minus neskončna, kakor hitro imamo pa nahrbtnik, ki je velik vsaj, recimo pač nič, pa je pa njegova vrednost nič. Ok. No, zdaj pa, zaradi tega, ko bomo tukaj, zato da bomo tole lažje recimo pač računali, zdaj pa, če tole pogledamo, kaj pa je to pravzaprav? Če tole gledate, na tole gledate kot na funkcijo, kaj je tole? Kako tole funkcijo dobimo? Kako tole funkcijo lahko dobimo? Denis pravi, da premik po osi y pomaga. Premik po y osi, ja, vsekakor. To se pravi, premik po y osi naredimo zaradi tega. Ok? Po x pa še zaradi gunga to drugega. Za x pa zaradi recimo druga. To se pravi, lahko vzamemo. To se pravi, tole, tale recimo pač del, lahko dobimo tako, da vzamemo prejšnjo in jo premaknemo po y recimo pač osi. No, če grem jaz zdaj, zaradi tega, da bom nazaj dal tiste, mislim, da bom imel tiste iste vrednosti, ki sem prej, 2, 3, 3, 5 pa 5, 7. To se pravi, imam 2, 3, pa 3, 5, pa 5, 7 smo rekli. Ok. No, in to se pravi, in zdaj tole zadevo bom pa jaz označil z množico z. In dejansko mi bo tale z ena predstavljala optimalno rešitev pri pogoju, da predmet številka ena obvezno vzamem noter. No in to se pravi, če predmet ena obvezno noter vzamem, to se pravi, moram vzeti prej, ko še nisem v nobenega predmeta, pa zadevo predstav, to se pravi, imam tukaj 2, 3. Kar je recimo pač logično. To se pravi, koliko je optimalna rešitev, če imam na voljo en predmet, tale, ki ga moram vzeti. Ja, dokler ne bom imel nahrbtnika, ki bo velik vsaj 2, bo vrednost nahrbtnika minus neskončno. Kakor hitro imam pa nahrbtnik, ki je velik vsaj 2, pa lahko ta predmet noter dam in dobim velikost recimo pač 3. Zakaj je zdaj tole recimo pač pomembno? Ker tole, zdaj pa pravzaprav pogledam. Aha, na tole lahko gledam, to se pravi, tole je S od Iman 1. Tole je Z od I. To se pravi, lahko zdaj zračunam S od 1, tako da vzamem maksimum teh dveh funkcij. Maksimum dveh odsekoma konstantnih funkcij je pa trivialno določati. Enostavno gremo po naraščujočih, po recimo pač x-ih, pa gledamo tako, da nikoli ne padamo. Pa imamo tole. In kaj nam zdaj tale S1 predstavlja? S1 nam zdaj predstavlja vrednost optimalne rešitve pri pogoju, pri nobenem pogoju. To se pravi, to je vrednost optimalne rešitve, če imamo na voljo en predmet. No, in zdaj iz tegale S1 lahko zračunamo Z2. Z2 mi bo pa povedala, koliko je vrednost optimalne rešitve pri pogoju, da drugi predmet obvezno moramo dati v nahrbtnik. To se pravi, tegale moramo zdaj obvezno vzeti. To se pravi, enostavno, kaj bomo naredili? Vzeli bomo tale S prejšen, pa ga bomo premaknili za 3, 5. Bomo 3, 5,
imamo tukaj, to se pravi 2, 3 plus 3, 5 je, to se pravi 5, 8. Ne? No in zdaj, ne, to se pravi, tole tukaj je optimalna rešitev za en, za en predmet, ampak po drugi strani je pa tudi to optimalna rešitev za dva predmeta, pri pogoju, pri kakšnem pogoju, da drugi predmet, kaj naredimo z njim? Ne vzamemo, ne? Ker če drugega predmeta ne vzamemo, potem imamo pač optimalno rešitev za pač prvi predmet, ne, tukaj. Medtem ko tole tukaj je pa optimalna rešitev za dva predmeta pri pogoju, da drugi predmet vzamemo. Ne? Ok, to se pravi, imam tisto, imam možnost, da drugi predmet ne vzamem, ali pa drugi predmet vzamem. To se pravi, lahko zdaj določam S2, ker ne bom mu več omejitev. To se pravi, moram vzeti maksimum teh dveh funkcij in dobim lepo nič, nič, 2, 3, 3, 5 in 5, 8. No, zdaj pa iz tega, zdaj pa lahko zračunam za 3. Ne? To se pravi, kakšna je zdaj optimalna rešitev pri pogoju, da tale tretji predmet obvezno vzamem. Kaj moram narediti? Enostavno moram tale S2 premakniti za 5, 7. Ne? In imam 5, 7. 7, 10, 8, 12 in pa 10, 15. Ne? No in zdaj, to se pravi, to je optimalna rešitev za tri predmete in tretjega ne vzamemo, tukaj pa tretjega vzamemo. In zdaj, to se pravi, če jo bomo združili preko funkcije, recimo pač maksimum, bomo pa dobili tisto našo končno rešitev S3. No, S3 je zdaj 0, 0, potem gremo 2, 3, potem naslednja je 3, 5, no, zdaj imamo pa tukaj dve možnosti, 5, 7 ali pa 5, 8. Katero bomo vzeli? Ja, glede na to, da jemnemo maksimum, 5, 8. Ne? No, potem pa samo še tole, recimo, pač prepišemo, to so 7, 10, 8, recimo, 12 in 10, 15. Ne? In imam zdaj končno tole našo funkcijo G3 dvojni V. No, in če imam zdaj, recimo, na voljo, ne, recimo, volumen 9, kaj bo moja optimalna rešitev? Ja, pogledal bom. Aha, to se pravi, stvar je zdaj v tem, ne? Ker nimam na voljo 10 prostora, ne bom prišel do vrednosti 15. Imam pa na voljo 8, to se pravi, imam pa na voljo vsaj 8 prostora, to se pravi, bo moja optimalna vrednost 12. To se pravi, optimum pri volumnu 9 je optimum 12. Ne? Pa še nekaj lahko recimo že razberem iz tega, ne, da v mojem nahrbtniku, ne, bom porabil, to se pravi, zato da bom dobil to vrednost 12, bom porabil, ne, samo 8 enot prostora, torej bo v tem nahrbtniku velikosti 9 ostala ena enota prostora nezaseden. Tako. Ne? To se pravi, to je več ali manj precej trivialno recimo pač računati, kot to, ne? To se pravi ena dvojna zanka,
kot v recimo pač tem, potem pa iz zadnje zadeve recimo pač razberemo to rešitev. Na vajah si boste pa recimo pač ogledali še kako pa zdaj iz teh naračunjenih množic S določite končni recimo pač X. To se pravi, kako razberete, kdaj predmet vzamete oziroma kdaj ga ne. Vsa ta informacija je načeloma zbrana tukaj. Zakaj? Ja, enostavno morate, mislim, to se pravi, lejte, vse čisto samo, da recimo pa skiciramo. Ne? To se pravi, končen skok bo 8.12. In zdaj, do tega skoka 8.12 je lahko prišlo, do tega 8.12 smo lahko prišli bodi si iz množice Z3 ali pa iz množice S2. Ne? No, in ker 8.12 v Z3-ju je, v S2 ga pa recimo pač ni, to dejansko pomeni, da tretji predmet moramo obvezno vzeti. Ne? Zaradi tega, ker tale Z3 nam opisuje optimalno rešitev, če tretji predmet obvezno vzamemo. Ne? To se pravi, X3 je 1, ne? To se pravi, kaj dejansko to recimo pač pomeni? Ne? Ja, to, da moramo z prvima dvema predmetama ne, dobiti, naračunati kakšno vrednost, to se pravi 8, 12 minus 5, 7, to se pravi, moram dobiti 3, 5. Ne. In zdaj pogledam, aha, a odkje dobim recimo pač 3, 5? Ne. No, očitno, to se pravi spet tukaj z 2, zaradi tega je potem tudi x2 je recimo pač 1, ne. S tem se tudi vse pokrije, pa je potem x1, je pa potem recimo pač nič. No, mislim, zadeva je zanimiva šele potem, ko imamo večji primer. Ne? Dobro, toliko na hitro, okrog 0,1 nahrbtnika, zdaj pa res čas, da naredimo 10 minut pauze. To se pravi, 20 do 2 nadaljujemo.